Občina Litija je pred dobrima 2 letoma zaključila velik projekt izgradnjo vodovoda Ribče. Zanj je na razpisu za državna sredstva pridobila okrog 1,3 milijona evrov, kar je bila tudi ena od postavk v finančni konstrukciji projekta. Vendar pa se je zadeva zapletla, saj država naenkrat ni hotela izplačati že odobrenega denarja, kar je za občino Litija pomenilo precejšnje težave. Po več kot 2 letih se je zadeva končno razpletla. Jaz se mi zdi, da je s tem končno zaključen projekt izgradnje in pa tudi celotna finančna konstrukcija tega projekta, ki je bila v začetku v letu 2008 postavljena pri izgradnji vodovoda Ribče. Zagotovo je bilo težko premoščati sredstva v višini kar 60%, ki so bila zagotovljena sa strani državnega proračuna v preteklih 3 letih. Res, da so gro obveznosti države se realizirale oziroma zapadle šele v preteklem letu. Vendar občina ni stala križem rok. Mi smo vložili tožbo že v maju lanskega leta in na podlagi tožbe seveda že pred tožbo imeli določene predloge možnih poravnav. Nikakor se ni ministrstvo še v prejšnjem sestavu strinjalo o tem, da ima to obveznost, čeprav je bila pogodba podpisana, projekt je bil zaključen. Res je, da tudi za strani ministrstva v letih 2009, 10 in pa 11 ni bil spremljen projekt, vendar ne po naši krivdi, vendar ker se sami niso vključili v svojo vlogo skrbništva nad omenjenim projektom. Mi smo seveda to večkrat problematiko izpostavljali odgovornim. No, potem smo, tako kot sem rekel, v letu 2011 vložili tožbo in seveda pričela so se določena usklajevanja z državnim pravobranilcem, ki je seveda zastopal državno vladno stran, in v začetku letošnjega leta je prišel predlog za strani državnega pravobranilstva, da je država končno pripravljena se poravnati. Seveda mi smo jasno povedali, da ne odstopamo od višine, pogodbene višine, ki je določena v sami pogodbi, da pa smo se seveda pripravljeni pogovarjati o obrestih in pa o ostalih stroških, ki smo jih imeli v zvezi z vložitvijo samega postopka pred sodiščem. Tako je bila poravnava pripravljena in na sodišču dogovorjena sredini meseca maja, tako da smo potem čakali samo še na soglasje vlade in pa seveda našega občinskega sveta. To smo tudi potem prejeli v roku do 16. junija. In 27. junija se je tudi zgodilo nakazilo, se pravi v višini 1.229.000 evrov na proračun občine Litija. Zavod za zaposlovanje Republike Slovenije je pred dnevi ponovno uvedel možnost vključevanja brezposelnih oseb v ukrep samozaposlovanja. Tako bodo brezposelni in iskalci zaposlitve, katerih zaposlitev je ogrožena, po uspešno opravljenih pripravah na samozaposlitev pridobili subvencijo v višini 4.500 evrov. Program samozaposlovanja se je začel izvajati z 1. julijem. Za ta program je na voljo predvsem manj sredstev, kot smo pričakovali, in območna služba Trbovlje bo v ta program do konca septembra lahko vključila le 36 brezposelnih oseb. Zavedati pa se moramo, da tisti, ki so že od lanskega decembra, kajti lanskega decembra se je program ustavil, ki so se že vključili v preveritev poslovne ideje pri zunanjem izvajalcu, so to že opravili in dobili pozitivno mnenje in so potem
čakali za delavnico, da bodo imeli prednost ti kandidati. In teh kandidatov je že kar nekaj, tako da bo vključitev do konca septembra pravzaprav zelo malo. Pričakujemo pa, oziroma na razpolago pa bomo imeli od oktobra pa vse do konca naslednjega leta še nekaj sredstev za samozaposlitev, za okrog 83 samozaposlitev oziroma subvencij. Seveda postopek pri pridobitvi subvencije je ta, najprej preveritev poslovne ideje, potem 3-dnevna delavnica in šele na to subvencija za samozaposlitev v višini 4500 evrov, kot ste uvodoma omenili. Pa to so nepovratna sredstva, oziroma kako pogojujete seveda pridobitev tega denarja? Pridobitev seveda v skladu z smiselnostjo, zaposlitvenim načrtom, kot sem rekla, preveritev poslovne ideje, da je smiselna, da zunanji izvajalec, ki ima izkušnje pri samozaposlovanju oziroma pri podjetniškem svetovanju, da pozitivno mnenje in seveda potem tudi ohranitev samozaposlitve za najmanj 2 leti. Vendar izkušnje vrsto let, kajti ta program izvajamo res že kar dolgo, kažejo, da se precej več kot 50% brezposelnih, ki obdrži samozaposlitev za več kot 2 leti. Tako da niti ni to, tako bi rekla, majhen delež. Poletje se je komaj dobro začelo in za nami je že prvi vročinski val. Poleg visokih temperatur pa se je v torek razbesnelo tudi neurje s točo. Toče res, da ni bilo veliko in je padala le kratek čas, vendar pa je bila vmes tudi kakšna izjemno velika. Škodo na objektih in vrtovih ni povzročila, slabše pa se je odnesli avtomobili, tako da so drugi dan imeli zavarovalničarji polne roke dela. Le želimo si lahko, da bi bilo neurij in še posebej toče v nadaljevanju poletja čim manj.